V Bistriškem gradu je pretekli četrtek potekala spominska akademija ob 83. obletnici padca Pohorskega bataljona. Zbrane je uvodoma nagovoril župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar. Predavanje na temo Partizansko Pohorje s poudarkom na Pohorskem bataljonu je izvedel dr. Marjan Žnidarič, nekdanji direktor Muzeja narodne osvoboditve Maribor. Kot smo slišali, ravno danes mineva 83 let, tudi takšen snežni dan je bil s svežim snegom zjutraj, tisti usodni dan, ko je v tem tihem zavetju pohorskih smrek pri treh žebljih blizu Osankarce na Pohorju neenakem boju z mnogomočnejšim sovražnikom izkrvavelo 69 borcev in bork. Bataljon je takrat postal legenda za širše območje Pohorja, pravzaprav že pred usodnim 8. januarjem. O njem se je govorilo že precej časa, tako rekoč od njegove ustanovitve oziroma od takrat, ko je na Pohorju začel izvajati tudi akcije. Vanj se je upalo, v njem so ljudje videli svetlo zarjo svobode v času, ko je nacistična zver z že nalomljeno hrbtenico počela še huda grozodejstva po vseh evropskih bojiščih. Pohorski bataljon je bil upanje v prah poteptanih Slovencev, ki jim je okupator namenil fizično uničenje. To upanje je raslo in postajalo resničnost za vsako od skoraj 120 akcij, ki so jih borci in borke bataljona izvedli v približno 4 mesecih svojega delovanja. S padcem bataljona je upanje preraslo v legendo. Legenda so postali že nekoliko ostarali porhovski kmet Alfons Šarh Iztok, on je sicer takrat bil 50 let star, svojo častitljivo sivo brado pa njegovi mladoletni sinovi Vanček, Pepček in Lojzek, ki so se še kot otroci pridružili očetu v boju za domačo grudo, pa zdravnik Dušan Mravljak Mrož, pa neustrašna Pavla Mede Katarina, ki je vodila ženski vod, ena redkih enot, ki je imela poseben ženski vod v svojem sestavu, pa Silva Breznik Silva in neustrašni Minka namestnik Sonja, ki so zaradi njunega poguma sovražniki še mrtvi občudovali, pa Jože Knific X in vsi ostali, ki so v cvetu mladosti in svobodoljubnega zanosa darovali svoja mlada življenja za veliko stvar, ki se ji reče svoboda. Ker pa je letošnje leto jubilejno, saj mineva 85 let od začetka oboroženega odpora proti fašističnim okupatorjem na Slovenskem, ne bom govoril samo o bataljonu kot legendi oziroma slovenskih Termopilah, ampak predvsem o veličini in pomenu partizanskega Pohorja kot eni od zibelk slovenskega oboroženega odpora med drugo svetovno vojno. S tem pa želim tudi osvežiti naš zgodovinski spomin na tista velika a krvava leta. Opozoriti želim predvsem na dejstvo, da so bili na Pohorju partizani tudi že pred bataljonom. Od samega začetka vstaja in tudi po tragičnem padcu bataljona Pohorje ni dolgo ostalo brez partizanske enote. V kulturnem programu sta nastopila Peter Skrbiš in Marjan Krajnc.